Namen okrogle mize je bil seveda zbrati vse ključne deležnike iz regije, iz lokalnih skupnosti in iz Ministrstva za infrastrukturo na enem mestu in analizirati, kje smo, kar se tiče kompletne uvedbe integriranega javnega potniškega prometa v regiji in seveda, kako nadaljevati da v smeri trajnostne mobilnosti in celovite ureditve tega problema v regiji. In izplen na koncu, kako ste zadovoljni z mislimi, pa tudi idejami? Nisem presenečena, ker z posameznimi deležniki sodelujemo. Regija je nekako koordinator vseh treh nivojev in stroke. Mislim pa, da je močna zaveza z vseh nivojev, da integriran javni potniški promet je pomemben, da je tudi tisto, kar moramo v prihodnosti urediti. Država, da je na nek način vendarle zagotovila, da bo to pač vsebina v sofinancirana iz evropskih sredstev, zdaj natančno koliko ne vemo, upamo pa, da bo ta okrogla miza tudi pripomogla, da se zelo kmalu sestanemo tudi z ministrom za infrastrukturo, mu predstavimo, kaj imamo pripravljeno in kje vidimo mi prioritete. Pa bi lahko vaše znanje, izkušnje tudi pomagale drugim mestnim občinam v Sloveniji, bi lahko bili vi pilotski projekt in nekako izobraževalni center za to vrstne stvari? Prepričana sem, da ja, in to ne samo za mestne občine, ampak tudi za celotno Slovenijo.